bila predstava temu podobna. Polde je igral v tej predstavi pa Rac, pa Maja Šugman, Vera Perova, pravzaprav skoraj ves ansambl. V Celju so mi naredili oklep od temena do stopal. Ko nas je popadel smeh, smo vsi hodili z odra... Utrinek iz knjižnega sejma, ki je v atriju pošte v Ljubljani Čopova 11. To se je dogajalo precej pogosto. Tako smo s tako predstavo odšli v Kočevlje. V nekem prizoru, dialogu med Racem in Poldetom, Rac začne. Pove Poldetu en stavek, potem pa ga posili smeh in samo še blekne, ostalo ti bom pa zunaj povedal. In gre sta dol. Ampak prizora seveda še zdaleč ne bi smelo biti konec. In ko to tako pripovedujem, se nikomor ne zdi smešno. Če si pa na odru, pa je in to grozno smešno. Ko je prišel naslednji na oder, da bi rešil zagato, se je namesto tega začel smejati še on. Za njim njegov partner in tako drug za drugim. Drug od drugega smo se nalezli in je šla zavesa skupaj. Odpeljali smo se v Ljubljano, ne da bi odigrali predstavo. Tam na zagovor, plačali predzajšnjo kazen, pa še enkrat smo morali v Kočevje. Kazni smo sicer plačevali, če je kdo kaj spil, če je zamudil, ali pa, ko smo recimo mlajši, v mestnem gledališču igrali predstavo, ki se je imenovala Zlata mladina, nekega srbskega avtorja. Govorila je o obdobju hipijev in takrat je slikar Tomaš Keržišnik pogosto sodeloval z nami v mestnem. Risal na vajah, pomagal pri scenah in pa tako dalje. Tako smo igrali to predstavo, mislim, da popoldne. Tomaš nas je čakal v fojeju. Mi smo imeli pa sceno, pri kateri smo šli z odra dol, pa skozi foje in skozi dvorano nazaj na oder. In ko smo šli mimo Tomaža, smo mu pomignili. Tomaš, gre z nami na oder. Pograli smo ga in je še on nastopal. Tudi zato smo plačali. Lojze Filipič je redno hodil na vaje. Na njih povedal zelo konstruktivne reči, natančno, od besede do besede, kje ga kaj lomiš, kaj in kako. Pomagal je, opozarjal, pohvalil bolj redko, ampak je tudi znal. Dejansko je sodeloval pri nastajanju predstave. Takrat smo imeli tako imenovane kontrolje. Prišel je na nje, si zapisoval, potem pa na sestanku iz tistih zapiskov vsakomor povedal, kaj je bilo narobe, kaj je bilo treba spremeniti. Imel je nos, občutek za potencialne igralce, ki bi lahko nekoč nekaj postali. Tudi pri meni se je na začetku poznal samo talent, drugega pa še ni bilo. On je prepoznal v meni igralko, v katero se splača vlagati. Bombardiral me je z delom, pravilno, ker se lahko kot mlad igralec samo tako razviješ. In mi že takoj na začetku odmerjal zelo različne in zelo zahtevne vloge. Strašno rad je imel teater. Vsega se je dal na voljo teatru in nam igralcem. 26 let sem bila stara, ko sem po mestnem gledališču igrala L'Ange du Bois v tramvaju Poživljenje. Mnogi so se čudili Lojzetu Filipiču, zakaj mi je zaupal to vlogo, ker sem se jim zdela premlada. Pa je vztrajal, a žal ni doživel premiere. Ravno smo začeli z vajami, imeli smo pa že narejenega Kingovega izgubljenega sina, s katerimi smo potovali na Sternjevo pozorje v Novisa. Lojze Filipič, ki je bil v svetu največjega festivala jugoslovanskega gledališča, je v Novi Sad odpotoval že dan prej. Bil je velik gospod in se z igralci zunaj gledališča ni veliko družil. Je pa naneslo, da smo se srečevali na kosilu v Slonovi restauraciji, ki je bila nekakšno naše zbirališče ob kavi na Nazorjevi. Sedla sva, jedla kosilo in mi začne razlagati. Hoče mi povedati, kaj je bila ta L'Ange du Bois. Veste, pravi,
Na neki način sem tudi jaz Blanche Dubois. Ni pojasnil, kaj je mislil s tem. Malo pred tem mu je umrla žena, za katero je zelo skrbel. Vedeli smo, da je imel vse življenje težave, ker se je med vojno po spletu na ključi in ne po svoji volji za kratek čas znašel na napačni strani. Nekoč je neki prenapetež kar s pištolo tekal za njim po teatru. Ne vem, ali smo preveliki egoisti, ali preveč vidimo samo sebe in svoje tegobe, da zaradi tega ne opazimo težav človeka, ki jih ne razkazujemo. Poslavljam se iz Atrija Pošte Slovenije na Čopu 11. Oglasite se še vi. Ljubove žalosti, razočaranja,